Neki se je odival spet, baj je, a ne? Pojde, majstra, malo več v timu. Ja. Ja, delal se bojo rebrca, pa pršut, pa kobase, pa hostar. Kaj se pa ti delal vse dvojega? Gledajte, ekipa, jaz sem pa tam slevena Štajerje, čale ima nič cela devet mašino. Biodizel z mojega čmarja, direkt tam špricnot, lepo poganam. Klam tudi če očega. 4x2 deljeno s 3,8. Pojemo jo na plavooko svino. Prav žirov, da mu jo koža opečene. Sem rekel, da mu sabo sončno kremo, da jih malo s faktorjem namažem. Kaj da je kje? Evo jo, ja, kje si? Ti si, a ne? Ja, kaj se jebim ti, no? Ta bo dober pršut, ta bo dobro pečenice, ta pa ne vem. Daj smo pa mi v kompleta, jeseničan, pa v glanca, pri prašičah. Kva ćeš liješ ga? Si bet svoje, a ne? Ška sam kao treč. Naša zanča, ne, rekla, ja, se pravim. A ne, da sem zamudil. Ne je zaitno, čak da do konca povem. Kva ta fletno odgovarja nazaj, ga? Vse me ignorirajo. Kje pa mišljamo na točko G? V rivce. Mal rebrc, mal dojka, mal zga, veš. A pa zga boš vatel, da viš, dedic? Evo ga, vim ga, evo ga, pizda. Kaj da, Janko? Janko! Pizda sta ka svon. Ja, una tamle pa Penelope. A una je pa Penelope? Tam una v depresiji. A je depresivna, a? No, je pa že par generacij zlorabila. Tle je predvsem nek prašičev, pa tudi mi smo bankatne... Kaj bi ti rekel? Prasce. Prasce, ja. Svinari. Tele ga moraš malo... A veš, takole da gre. A je postehna? A veš, da zaštud, tle je pršut, a ne? Tle je ključna gor, ribica se reče. Prej je zatrd ga dal vam, zdaj pa kompost. Veš kaj, po mojo so to te prašičke, da tufe kopljajo, ker so vse kamne vam zrili. Ej, daj pa mokaj kvalmi. Daj mokaj kvalmi. Moj, decembra, pizda, novembra, oktobra, no. A takrat kembra srata, da je novo preveč pizdarije? Ja, to bo pa pol decembra, januar, marc, maj. Ja, ja, ne, to je krškopol, to je slovenska avtohtona pasma, a ne? A veš? To je ta najboljša maščoba, to so peljekovine pa takle, a ne? To je sam zdravje, to je sam zdravje. Si že bil živalski mor takdaj, a kva? Ja, enkrat, šolo. Kva pa zdi hodem? Ja, majmuna sem špival. Vse pojijo, tak. Včasih sem mental, a veš... Zdaj, ti gledaš full Discovery? Ja. Ja. Da se tako spoznaš na pršiče pa na tak. Ja, ja, vse pojijo. A sam me tako prešaš, da je to veš. Sam zube je pustilo, a ne? On je big whisperer. Kubasa boža. Pršiče kralj živalijo, ne? A grem po glavnik, da boš počesal. Lej, ko je zašibil. Siro doživ, če hoče. Mislim, preš, ne on. Ja, preš. Treba jo ne jaz da, če ne žalo. Žile ste v šesa, mano. Ej, zako pa je ta tako blida? Po moje, da je albino, ega. To je po moje albino sorta, veš. Te ste bi rekel, da so bila s Kongo, to so pa albino. A pa so jih preveč tega faktorja gor dal, kremek so jih mazal, po moje. Marmalado, a kva? Ne. S 50, ko to bi mogel z 10, ko pa počes kakšen tega leparno v ulj. Da, veš, da malo, da prime. Živ! Živ! Pa kje je pa zanimivo, zdaj, kaj si omenil. Da, vidiš? V bistvu nabijajo prah, pa se ne zaduši jebenti, ega. Ne moram vanet. Po moje, da je žval tako... Žval je tako narejena ta starega. Ja, to ima pa tok belga na konci. Kva ti grubiš, ti pa čisto paljen za te črnke tlele? Ja, paljno, to so ratosone, a ne variante pizda, lej kako je, no. Ej, pejš not, pejš not. Ej, ti, ej. Kukri not, pa je tu jim pokazal. Veš, ko se mer, koliko hitro prašič žre. Računa, koliko šal sem na minuto. Se ga nešte bojiš Madonna, ega. Kdaj bomo kval? Kval bomo pa oktobra, novembra pa decembra, takrat. Ej, to je mogoče zadnja živa izjava. Prednji še noter vstajo, ega. Ojga, ne ga v kost tiskati, to bo veš, kva prešaš na ti, ega. Se jo skup zbrali, pa ga jo zmlel, pizda, ega. Bo jo oni ne ga v kobase zmlel. Zdaj bomo več. Fajn se mojo klele, fajn se mojo teli svine klele. Dej nam pa prej cince delo, hvalo. Hvala. Hvala.
Drugač pa, neki se je odival spet, ba je, a ne? Pojta, majstra, malo več v temu. Ja. Ja, delal se bojo rebrca, pa pršut, pa kobase, pa hostar, pa... Ano, ja, marske noge. Malo nek, ja, nekaj se kuha, no, malo yeah. ga bik samo... Ba je bo hostar, no, neki, no, zdaj, ali šti kaj? A? Ne, tako da le spremljajte, na več pa še sledi. A veš, koga mislim, ne? Neki malega se prištimava. O, oh, ja. V šavu na stran, smo prišli pogledati lokacije, te fajne... Kle le v Vogle, do Žirovnika, pa do Bubnarja, pa takle, ne? Na periferijo. Tako da bo probal čim več tega dobiti, ne?